toksični odnosi in kako se jih znebimo. Mnogi iščete, kakorkoli že, ljubezen svojega življenja. Ampak eden glavnih ključnih razlogov, zakaj tega ne najdemo, mogoče v tem letu, v tem mesecu, v tem življenju, je ta, da smo ujeti, ukleščeni, dobesedno ujetniki nekih toksičnih odnosov. Danes vam bom predstavila eno tehniko, kako se tega rešiti. Res, da boste rabili ne samo tehniko, ampak tudi vztrajnost, voljo in pa dojet, razumeti sebe. Z vami sem Aleksandra Winkler-Drole, karmična diagnostičarka in učiteljica akaških zapisov. In te dni se že zelo dobro prodaja moja tretja knjiga, Akaški zapisi, osnove dušne matrice z upogledom akaške zapise. In nekaj iz te knjige vam bom tudi tekom današnjega predavanja predstavila. Namreč nismo vsi enaki in ravno to je bistvo tega priročnika. Ljudje smo se rodili z različnimi potenciali, z različnimi karmičnimi predispozicijami in imamo različno nalogo v tem življenju. Vsem pa nam je skupno nekaj. Tukaj na zemlji smo iz dveh razlogov. Prvi je, da ljubimo, drugi je, da se učimo. Ljubimo vse okrog sebe, še najbolj pa sebe, glavno, če nimaš ljubezni do sebe, ne moreš nikomor dati, to je dejstvo. In da se učimo. Kar se tiče učenja, se človek uči ponavadi skozi radost, veselje, skozi pozitivne občutke ali pa skozi bolečino, trpljenje, pomankanje, kakorkoli učimo se. In danes sem vam obljubila to temo o ljubezni, o partnerskih odnosih. V glavnem se bom dotaknila več emocionalnih, čustvenih odnosov, kot pa odnosov na splošno. Odnos do sebe se začne, odnos mene do mene. V glavnem začnemo pri prvi stvari. Prepoznati rabimo, kdaj smo ujeti v toksične odnose. In še nekaj je, zakaj mi dopuščamo, da smo ujeti v nek odnos, ki mu pravimo strupen ali toksičen. No, potem pa pride ta glavno, kako ven iz tega. Ljudje pač živimo mnogo življenj po karmični diagnostiki, bi rekli temu, da smo tukaj v tem telesu, menjamo spol, državo, kraj, ampak zanimivo je, da srečujemo več ali manj ene niste ljudi, ene niste duše skozi mnoga življenja. In eden najpomembnejših razlogov, da se učimo, je tudi skozi ljubeč partnerski odnos, skozi intimni odnos se najbolj emocionalno razvijamo in osebnostno rastemo obenem. Mnogi nimajo te sreče, da bi prvega partnerja, ki bi ga srečali, z njim ostali vse življenje. Mnogi rabijo skozi burne čustvene drame, da šele najdejo ali pa nikoli dušo dvojčico, dušni par. Zakaj je temu tako? Nekoč v preteklosti sta si duši eden, recimo rekel, nočem te več videti. In mnogi smo ujeti v neko situacijo, s katere ne vidimo izhoda. Včasih se počutimo ali pa smo bili ujeti. Skoraj, da ga ni med nami človeka, ki ni imel ene hude čustvene drame, da se je počutil dobesedno zastrupljen z nekimi odnosi, kot da je omamljen. In tukaj bi rada, da veste, kdaj ste ujetniki. Mogoče veste, da vas nekdo, partner, naprimer, izkorišča, da vas čustveno zapostavlja, ampak se vam zdi, da vse to morate prestati, da morate biti dobrotnik, da morate biti potrpežljivi, da morate biti strpni, da je treba biti sočuten, da ima pač slab dan. Ne, tako običajno ljudje radi opravičujemo tiste, ki jih imamo radi. Pač se on ni slab, ampak ker je bil šef do njega tak, ali pa ker je mama z njo delala tako, je tudi ona navajena tako. Se pravi, tle smo kar enakovredni ženske in moški. Tako da pri toksičnih odnosih, ko se gre za psihično maltretiranje,
se tukaj zelo sočustvujem z moškimi, ker oni ponovat kasnej opazijo, da so žrtve manipulativne ženske. Se pravi, ženska moč je v jeziku, moška moč je pa v roki. In zato tudi zelo sočustvujem z moškim spolom. Tako da jaz bi tlele poudarila tole. Se pravi, kadarkoli eden v odnosu pretirano daje in podpira drugega, drugi pa zraven šeta, bi se reklo, kot da sta tlele konjska vprega, medtem ko eden vleče, drugi se sam zraven sprehaja, potem dajmo razčistiti pri sebi. Začnemo pri sebi. Se pravi, kdo sem jaz v tej zgodbi in kakšna je moja naloga. Takoj razčistimo pri sebi. Možno je, da je odnos karmičen, se pravi, da je odnos že iz prejšnjih inkarnacij bil tak, da je eden dolžen drugega bolj podpirati. Pa naj si bo v finančnem smislu, naj si bo v čustvenem smislu, se pravi, ženska se poroči z nekom, ki je alkoholik. Na začetku razmišlja takole, ja, sej on zdaj pije, zato ko ima tako družbo, ki je družba ga potegljena za sabo, ko bom jaz njegova žena, mu bom stala ob strani, ne bo več rabil teh pivskih prijateljev in bo vse drugače. Tukaj je fajn, da preden stopimo v odnos, rešimo sami s sabo in s svojimi odvisnostmi. Tudi odvisnosti niso samo, se pravi, alkohol, droga, tobak, ampak so tudi, odvisnost je tudi, recimo, vloga žrtve. Odvisnost je tudi arhetip ustrežljivca, arhetip odrešitelja. Se pravi, človek, ki nosi tak arhetip, ki si je zbral to lekcijo za življenjsko lekcijo, lahko zelo, zelo trpi in jaz mu tlele pomagam, da mu osvestim ta problem, kasneje pa v spletnem programu Online ključ do duše dobite tudi konkretna navodila za to. In danes sem z vami tle, da vam pomagam, se pravi, da osvestite, kdaj ste vi ujetniki katerega odnosa. Prva stvar je suverenost. Če kdo krši vaše suverene meje, do tam, kjer si postavljate, vedite, da krši vse, da vas ne spoštuje, da vas nima rad, ne? Ker niti sebe nima rad. In ko smo že pri tem, koga imamo radi, kdo nas ima rad. Tukaj moramo ločiti dve stvari. Eno je odvisnost, tu ni nobene ljubezni. Ljudje pogosto zamenjujejo, se pravi, odvisnost za ljubezen. Odvisen si od nekoga, ker ga rabiš, ali misliš, da ga rabiš. Dejansko, če ti intenzivno to razmišljaš, da to rabiš, je isto kukar, da dejansko rabiš. Poznam primere, oseba me je kontaktirala, lepa mlada, mislim, da je bila stara krepko čez 30 let, bližala se je 40-im. Živela v enem odvisnostnem odnosu, partner je ves cajt obljubljal, da bo z njo, ampak najprej mora rešiti še to, pa še drugo, pa še tretje. Imel je odnose z eno drugo, s katero je imel otroke. Ja, se ne moram ločiti, zaradi tega, ki je otrok tako, ki me rabi. Ja, zdaj tako. Se pravi, odlašanje, brez nekih konkretnih ciljev, nej pa leta minevajo in lahko bo ostala dejansko brez življenjskega sopotnika in tudi brez otroka, družine in tako naprej. Tukaj dajmo se ustaviti pri sebi, dajmo konkretno narediti plan prioritete v življenju in začnemo imeti radi sebe. Toliko zlo, ko imamo lahko radi sebe, toliko ljubezni zmoremo dati drugim. Tukaj je problem, ko srečam dve vrsti ljudi. Se pravi, eno je, da človek vse to razume na nivoju uma, mu je vse jasno, kar mu govorim. Ampak od tle naprej še ne more rešiti nič. Gre se za to, da določene stvari so tako globoko v nas zakoreninjene, da jih ne moramo rešiti. Gre se za to, da pa ko gremo v stanje, ko gremo v svet pete in iznad pete dimenzije, kar mu rečemo svet akaških zapisov, domovanje duše, da tam najdemo konkretne rešitve za en problem, ki grejo globoko. To je tako kot hipnoza. Ne? Šele to je tisto, kar ti resnično nekaj spremeni, kot da bi spolil problem s korenino ven. In ena takih rešitev se zgodi tudi, ko se gre za odvisnostne odnose, ki so lahko kavli, vrvi ali pa zanke. Ne, stop.
In ena od takih odvisnostnih odnosov so lahko kavli in vrvi. Se pravi, obljuba, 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 nekdo te drži za kavl in ti greš za njim, se pravi, ko bom rešil to, bo to, bova to, bova to. In tega ni nikoli konc, ne eno leto, ne dve, ne tri, ne štiri. To je lahko moreče, boleče. In velika zguba energije in nekdo postane odvisen, nekoga narediš odvisnega. Druga stvar, se pravi, če se ne gre za odvisnost, se gre za arhetip odrešitelja. Vloga žrtve in vloga agresorja. Se pravi, nekdo, ki se predstavi kot odrešitelj, to je lahko zelo zavajujoče. Brez mene ti ne moreš, brez mene ti ne bi obstajal. Poglej, jaz ti nudim to, to, to in drugi kima. To se pogosto zgodi, ko sta si v prejšnjih življenjih zaobljubila za prisego o zaščiti. Se pravi, da nekdo ščiti drugega. V odnosih je to pogosto, nekoč sta si bila otrok starš in ko se rodita, lahko se tudi srečata kot partnerja, se poročita in tako naprej. Tak odnos vedno spominja na to, da igra nekdo vlogo starša, drugi pa vlogo otroka. Zelo moreč odnos, ker to pač ni naravno in ni normalno. Tukaj se ne da nič narediti. Dejansko ne da se opraviti nobene tehnike, da se samo spoznati sebe in spoznati svojega partnerja in mogoče počakati, da ta odnos izzveni. Mi ljudje se srečujemo tle na zemlji, se rodimo v naše fizično telo, srečamo ljudi, s katerimi imamo privlačnost. Z enimi imamo privlačnost ljubezni, z drugimi sovraštva. Z ene tako zelo, zelo, bi se reklo, celo ljubosumje, zavist, želja po maščevanju. In več, ko je emocij, s katerimi zapustimo ta svet, se rodimo z istimi emocijami, več je možnost, da bomo spet srečali tiste ljudi. Mi pa si želimo v naslednjem življenju vsi srečati ljudi, s katerimi bi rekli, o, živjo prijatu, a tle le si, pa tuk dolg sem te čakala, prav nate, kako lepo, da si spet tle, prepoznam te, nekje duši se prepoznata. Brez te želje po maščevanju, po tem, da bi ti vrnil milo za drago in tako naprej. Dejansko, če je maščevanje, če je agresija, se vojne nikoli ne končajo in človek doživlja izgube, izgube, izgube in dejansko nima druge, kakor izbral si je, da bo živel po lekciji, po načinu trpljenje. Trpljenje, žalost, solze, drama in tako naprej. Mi pa začnemo z ljubeznijo do sebe. Vsak dan si pišite na papir, kaj ste naredili, ker se imate radi. Smo se pohvalili, smo si obljubili naprimer neko motivacijsko nagrado. Kaj smo naredili za sebe, ker se imamo radi? A smo se pripravljeni tudi nečemu odpovedati? Toksičnim stvarem, toksičnim odnosom? A se bojimo? A se zdimo, da smo odvisni? A je to edina služba? Je to edina služba na tem planetu, da te delodajalc zmerja, ponižuje. Je to edini partner na tem svetu, s katerim moraš biti, ki te vleče, pelje ženega okrog jezera, obljubla, obljubla in nič od teh obljub, ali pa bore malo. Tukaj smo, na tej zemlji, da ljubimo sebe in vse okrog nas in zato da se realiziramo. Ljubezen kot najmočnejša sila v človeku ustvarja, kreira, spodbuja ogen v nas zato, da imamo voljo, željo, strast. Brez tega ni nič. In ljudje v toksičnih odnosih zgubljajo. Vsak dan le manj jih je, vsak dan le manj vitalne energije je. Stvari ne grejo, tako kot bi mogle. Tukaj se zavemo, tisti, ki ste že v srednjih letih, karkoli naredite, boste se v naslednjem življenju spet srečali z ljudmi, s katerimi ste razčistili odnose. Tisti, ki ste mladi, pa se vam zdi, da vam toksične odnose povzročajo starši, bivši učitelji, bivši partneri. Razčistite z njimi. Pomembno je, da stopimo v nov odnos čisti, očiščeni. Karkoli je že bilo, kolikor je bilo svinarije, drame, hudega, žalga, spucimo in ne razmišljamo za nazaj.
Imela sem stranko, ki je rekla, ki mi je zaupala, da za svojim bivšim partnerjem joka in joka že 3 leta. On je pa že 2 leti v enem drugem odnosu z drugo, s katero ima tudi otroka in se celo poročil z njo. Zakaj, ljubica zlata, zakaj je treba toliko solz? Vsak dan jokam za njim. Ja, solze me čistijo, solze izpirajo mojo žalost. Ne, ne, ne. Sami ustvarjate žalost, sami mislite, da je to tako. Preprosto nehite. In tukaj smo pri mentalni higieni. Ljudje imamo fizično higieno. To pomeni mivanje zob, umivanje, skrb za fizično telo. Tega, če se umažejo roke, jih umiješ, karkoli. Imamo emocionalno higieno. To pomeni, da sem tudi jaz gospodar svojih emocij in si lahko dam čudovito musko, poslušam in moje emocije bojo fantastične. Lahko si dam tako, da bom žalostna, da bom cel dan jokala. In mi smo tudi gospodar svojega mentalnega nivoja, svojih misli. Se pravi, mi lahko rečemo, hop, moje misli, kam greste? K temu, k bivšemu, pred prejšnjemu, henmu delodajalcu izpred 5, 10 let, kaj nam je naredil. Tukaj se z izpovedovanjem, spremljevanjem nič, popolnoma nič ne spremeni, samo vzdržujemo nekaj, da ne pozabimo, ker zakaj bi pozabili. Ne gre se za to, da bi mogli pozabiti, pravijo, ja, oprostim ti, pozabim pa ne. Pust mimo kukor delanski sneh. Se pravi, iz toksičnih odnosov prideš zdrav, takrat, ko ne razmišljaš več o tem. Takrat potrudi se biti tukaj in zdaj. Uživaj v tem trenutku in glej naprej. Oči imaš, zato da gledaš naprej, ne nazaj. Izogibimo se razglabljanju, kaj je bilo, kako je bilo, zakaj je bilo, pa kako bi bilo, če bi bilo iz naše preteklosti. V glavnem, ko sem že obljubila, katere so tiste dušce, ki se najbolj vidijo v vlogi žrtve, to so tukaj zelo dobri ljudje. To so ljudje, ki imajo poudarjen srčni energijski center in zelo, zelo, zelo rade postanejo žrtve agresivnih, manipulativnih ljudi. Preprosto so to dobri kukruh, kar en par jih poznam. Tudi v mojem življenju so bili. In negativni aspekt, se pravi srčnega energijskega centra, teh duš je ta, da se trudijo za druge včasih do točke izčrpanosti. Ko ne morejo več, pridejo k meni, ne morem več, brez energije sem, brez volje, lej, vse sem jim dala svojim otrokom, zdaj so šli in zdaj sem ostala sama. Dejansko ti ljudje znajo tudi podkupovati svoje otroke. Na en način jim se dajo zadi z neko tiho željo, ej, da me ne boste pozabili, a ne? Koliko sem bila, ali pa bil jaz dober do vas. Druga skupina, tle se najdejo dušna skupina mentaka. To so ljudje, ki vidijo potencial in verjamejo, da bojo ljudem, se pravi, ki so pred njimi, da je njihov potencial tudi njihova moč. Ampak ljudje imajo potencial, to pa še ne pomeni, da bo nekaj z njih ratalo. V tem življenju sem videla mnogo ljudi. Imeli so potencial za super športnika, vidiš ga, kako ima lepo telo, ampak ne da se mu hoditi redno na treningi. Podpiraš ga, plačuješ, če je tvoj otrok partner, delaš delo namest njega, ampak nekega dne, vse brez veze, ne grem več. Tik pred tem, da bi mu uspelo. Ne? Tukaj so tudi starši, ki znajo zelo, zelo, zelo razvajati svoje otroke, ki spet vidijo v njih potencial, obet in jim popuščajo, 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 tako da tukaj ne gre. Se pravi, so določeni tipi ljudi, ki se bolj pustijo drugim, zlobnim, manipulativnim, ker preprosto ne verjamejo, da so drugi lahko nesramni, skriščevalski, zlobni, se pravi, in zapadejo v toksične odnose. Kako sem rekla, mi se učimo, če ne gre zlepa pa zgrda. In fajn je, da se učimo hitro, da nimamo skozi popravnih izpitov, pa da napademo, da napredujemo, ker zmeram le bolj, ko napredujemo, boljš nam je. Človek je ustvarjen, da ima enega partnerja. Ne eno življenje, ampak vsa življenja. V tem življenju sem jaz srečala samo en par ljudi, ki so imeli enega partnerja in ga imajo še danes in so popolnoma zadovoljni z njim. Drugi smo imeli drame, take
visoke valove, sprav enkrat vsi navdušeni, vsi entuzijastični, vsi polni strasti, po pa čist na dnu, ko ne veš več, kako bi splaval ven z te zgodbe. V glavnem, pomembno je, da določene odnose počistimo. In tle so še eni ljudje, še ena vrsta dušc, ko se ne morejo posloviti od kar je bilo preteklosti. Če se boste najdli v moji knjigi Akaški zapisi osnove dušne matrice, se pravi priročnik za prvo stopnjo online ključ do duše, boste videli, mogoče ste tam in ti ljudje, recimo, ti ljudje se prepoznajo v arhetipu podpornika. Ti ljudje se lahko prepoznajo tudi na ta način, da se ne morejo posloviti od ničesar. Če ste mogoče med njimi, se zdaj le vas naredim en tak kratek testič. Ali je v vaši omari, ali so vaši omari oblačila 10-20 let, recimo, stara in jih ne boste nikoli več oblekli, ampak ne morete se posloviti od njih, jih dati na humanitarno organizacijo ali pa v smeti, kontejner, karkoli. Ali pretirano čuvate eno stvar, ki je že preživelo. Se pravi, sem videla nekoga, ki ima še zdaj v teh cajtih, imamo še vsi tale mobilni telefon, se pravi, na dotik. Taj pa imel še tizga na gumbe, prav takega, ta prvega, ki sem ga jaz dobila, skoraj eden izmed te prvih modelov. Zelo lepo spoliran, zelo lepo ohranjen, mislim, nenormalno lepo hrani svoje stvari. Ampak tak človek hrani tudi preživele odnose. Ne more, ne da ne more, da nima denarja, kupiti novejši mobilni telefon, ampak noče, ker je navezan na tezga starga. Ljudje, ki imajo dobesedno hrčkov sindrom, ki skladišče vse stare časopise, vse stare revije, ki se ne morejo posloviti. Skratka, če ste med tistimi, ki se ne more posloviti, pejte obreki, umite si obraz, roke, odvisno od letnega časa in proste nekako energije vode, da od vas opere vse, kar ne potrebujete in da vam pripelje to, kar rabite. Voda hrani zemljo, ne, ker jo napolni z minerali, voda odnaša. Se pravi, oplakni strupe. To vajo, se pravi, delite 15 minut nekje ob vodi in videli boste. Ne boste rabili solz, da bi se oprali bolečine. Z vami sem bila Aleksandra Winkler-Drole, karmična diagnostičarka, vabljeni k branju dušnega zapisa, če to še nismo naredili, tako da se spoznamo ena na ena. Seveda je priporočljivo, da se naučite.